Lep pozdrav vsem danes na tem našem posvetu, se posebej državnemu sekretarju, generalni direktorici, vsem govorcem na današnjem posvetu. Ja, leto je naokrog, evo in spet smo zbrani. Mi, ki na nek način tiščimo to področje materialov ne samo naprej, ampak poskušamo osveščati tudi o tem, kaj to področje materialov, ne samo pri nas v Sloveniji, ampak tudi v evropskem prostoru pomeni. Če se spomnimo lanskega posveta, smo si zadali naslov, da bomo materiale zagotovo proizvajali. Vprašanje pa je, kje. Jaz se ravno ne dobro počutim danes na tem odru, zaradi tega, ker po letu dni smo vsaj mi tisti, ki materiala več ne proizvajamo. Kar pomeni, da smo dali odgovor na vprašanje, ki smo si ga na lanskem posvetu postavili. In jaz mislim, da dobro, odgovor je takšen, kot je, ampak zagotovo pa po moji presoji, pa najverjetneje po presoji vseh, ki sedimo v tej dvorani, pa še kogarkoli drugega, zagotovo pa ne. Letos smo si zadali naslov programa Materiali v vrtincu sprememb. Tako kot, ali pa še malo bolj poetično kot lansko leto. Spet sem se vprašal pri tem naslovu, kaj je ta vrtinec, kaj je ta spirala in kam ta pelje. Časi, v katerih smo, zagotovo ne nakazujejo, da ta spirala pelje navzgor, vsaj kar se tiče področja materialov, v evropskem ali pa tudi seveda slovenskem prostoru ne. In glede na pogled na to področje, ki ga v zadnjem času, v zadnjem obdobju zaznavamo, ne samo v evropskem prostoru, tudi pri nas v slovenskem prostoru, je ta dež danes in nebo kijoče odgovor na to, kje smo. Jaz, večina me zelo dobro pozna, nisem pesimist, ne, ampak sem vedno bil optimist in vedno bom ostal optimist. In tudi zato smo se pri nas mi v podjetju odločili, da vsaj polovico kapacitet konzerviramo, ker sem trdno prepričan, da bo ta material, ki smo ga mi proizvajali, enkrat še zlato. In verjamem, da bomo našli vseeno enkrat v prihodnosti pot do tega, da ga bomo še proizvajali ali se bomo pač prepustili v objem velikim, če se bomo popolnoma v to odvisnost spustili. Ampak nikoli, vsaj sam, pa najverjetneje vsi mi, ki na področju materialov delamo, ne bomo obupali in bomo tiščali ta voz proizvodnje, predelave naprej. Jaz sem samo pogledal malo, kaj smo na tem področju strateško-razvojno-inovacijskega partnerstva materiali v teh treh fazah, pred četrto fazo, za katero smo akcijski načrt dali že 30.9. in za katero verjamem, da bo danes v času delavnic tudi priložnost in čas, da pogledamo, kaj je potrebno prilagoditi, spremeniti, dopolniti in ga še dopolniti. Kaj smo mi v vseh teh treh fazah naredili, vemo, no, in tu se brez sramu lahko pohvalimo s tem, da smo strateško razvojno inovacijsko partnerstvo, ki je veliko na tem področju naredilo v teh treh fazah. Seveda nam vsega ni uspelo in če reflektiram spet, ker sem človek, ki se rad ozrem v samo refleksijo nazaj, sem na zadnjem posvetu ali pa smo na zadnjem posvetu si zadali 5 zavez,
kaj lahko do naslednjega posveta naredimo. To, da v naslednjem obdobju podjetja vključena v naš SRIP še dodatno povečamo dodano vrednost. Mi smo na vseh prednostnih področjih, če se spomnite, v obdobju do leta 2022 presegli cilje, ki smo jih imeli zastavljene, tudi skozi akcijske razvojne načrte, bistveno presegli cilje povečanja dodane vrednosti. Jaz nimam podatka za 23, ampak tako kot sem prej povedal, še vedno ostajam optimist, čeprav so zelo zahtevni časi, v katerih delujemo in ki so pred nami, da nam bo to uspelo. Da bi pritegnili v panogo čim več mladih, nekaj vas je tudi danes z nami. Jaz mislim, da je to velik izziv. Jože, tebe gledam zaradi tega, ker vidimo, kaki izziv je, ko vabimo v panogo mlade, pa ne samo na fakultete, ampak tudi v podjetja. Tako da mislim, da nam ta izziv ali pa zaveza, ki smo si jo zadali, ostaja odprta in predstavlja, tako kot pravim, resni izziv. Tretja je bila, da bi povečali vlaganje v raziskave in razvoj, tako podjetja sama kot tudi država. Jaz mislim, da smo tudi danes zato tukaj, da še enkrat strnemo vrste, kar se vlaganj v raziskave in razvoj tiče. Še enkrat to, kar sem povedal tudi lani, sam osebno si ne predstavljam, da lahko Slovenija na tem zemljevidu, kjer imajo materiali in predelovalna industrija pomembno mesto, z čemerkoli drugim kot z vlaganji v raziskave in razvoj utrjuje svoj položaj. Vidimo, kaj se nam dogaja na področju oskrbe z energijo, kaj se nam dogaja na področju oskrbe z surovinami, in tukaj na kratki rok si težko delamo utvaro, da bi bili nadpovprečno konkurenčni v teh dveh elementih, zato je predvsem znanje in vlaganje v raziskave, razvoj in inovacije po celotni raziskovalno-razvojni vertikali tisto, kar je ključno. In sam si želim, da bi bilo res teh sredstev tudi usmerjeno na prednostna področja, ki so dobra, ki so skozi strategijo pametne specializacije spoznana kot prednostna, usmerjeno teh vlaganj več. Četrto je bilo, da bi odločevalci razumeli, da je predelava materialov ključna za zeleni prehod. Super, sekretar, da ste z nami, in jaz si res želim te iskrene podpore. Pa spet bom povedal, nisem skeptik, ampak v tem trenutku nimam takega občutka, da bi resnično z sistemskimi podpornimi ukrepi dali sporočilo, da so materiali tisti, ki so eno izmed ključnih prednostnih področij strategije razvoja Slovenije. In četrto, da bi industriji zagotovili predvidljivo poslovno okolje brez dodatnih bremen. Tukaj ne bom komentiral tega, zato ker bi bil najverjetneje predolg. Upam in verjamem, da bomo spet ob koncu tega posveta letos oblikovali zaključke, ki nam bodo dali energijo, ne glede na vse okoliščine, v katerih delujemo, za naprej. Četrta faza uresničevanja akcijskega načrta je pred nami. Želim si, da potem tudi na delavnicah skupaj pogledamo, kaj je potrebno prilagoditi, dopolniti, nadgraditi, spremeniti še dodatno k temu, kar smo kot aktivnosti v akcijskem načrtu pripravili. Zbranih toliko spet tukaj kaže, da vseeno to področje ni nepomembno, in verjamem, da bo sekretar tudi to sporočilo, da ni nepomembno, prenesel nazaj v Ljubljano iz Portoroža in da bo drugo leto sijalo, ko bomo se tukaj srečali sonce. Tako, dva uvodna govorca, najprej generalna direktorica, prosim tebe za par uvodnih besed. Naš SRIP deluje pod okriljem
Gospodarske zbornice Slovenije, tudi zaradi tega in ekipe, ki podpira aktivno, ne samo v okviru zbornice, ampak seveda na SRIP-u in vseh prednostnih področjih delujemo tako dobro, kot delujemo in imamo takšne rezultate. In te prosim za nekaj pozitivnih, spodbudnih besed. Spoštovani SRIP-ovke, SRIP-ovci, seveda spoštovani državni sekretar, predsednik Taluma in seveda predsednik strateškega sveta za metalurgijo SRIP-a Matpro, spoštovana koordinatorca, tudi plenarni predavatelji. Zdaj, jaz sem pripravila si svoj govor, pa zato, ker bi želela tokrat ne govoriti o energetiki, pa o davčnih spremembah, pa o ESS-ju, ker pač veste, da je to zdaj moja glavna vloga, ampak da dejansko poskušam nadaljevati tako, kot je predsednik začel, pa bom začela, da je sonce, samo nad oblaki je, a ne, in da je tudi veliko pozitivnih razlogov, zakaj moramo ostati pozitivni. In da, če se spomnite, je tudi 10 let, odkar je bil ustanovljen strateški svet za metalurgijo, a ne, ustanovni člani ste tudi tukaj, in da je bilo takrat tudi eno zelo, zelo tako turbulentno, slabo obdobje, ki je narekovalo, da smo se zbrali, da smo se povezali in da tudi tisti, ki se v branži niste poznali, ste kar naenkrat postali pravi sodelovalci, sogovorniki, in to zaradi tega, ker je strateški svet pokazal, kako pomembna je tradicionalno ta panoga, torej panoga materialov, katere probleme imamo in da imamo vsi podobne, a ne, in da nismo konkurentje, ampak da smo zavezniki. In iz tega je zraslo potem tudi na podlagi dobre postavljene analize in pa strategije strateškega sveta za metalurgijo, je potem nastal strateško razvojno inovacijsko partnerstvo, materiali za končne produkte in tu je bil SRIP, ki ga je postavilo gospodarstvo. In to je tisto, kar šteje in na temu je treba graditi. In to je povezalo nas in skozi zelo turbulentne čase smo šli in dovolite mi, da zdaj začnem to, kar sem pa kar, moram reči, z vikend spisala in jaz sem najdla zelo veliko pozitivnih stvari. In to je tudi zato, da bo danes potem motivacija za te delavnice, ker pa je potrebno, da se v tem akcijskem načrtu, ki bo zdaj v nadaljevanju kreiral naše 3-4 leta, ne, gospa koordinatorca, da je treba pogledati, ali smo dosti dobro zadeli fokusna področja, glede na to, da se situacija v svetu in seveda tudi doma tako spreminjajo, da bomo res z našimi prednostnimi področji in z razpisi lahko targetirali na tisto, da bomo imeli odgovore. In zdaj mi dovolite, da preberem nekaj mojih misli, ki sem jih zapisala v soboto zvečer, ko sem prišla iz šoferskih družin, kar 3000 se jih je zbralo in sem bila res navdahnjena, da pač zaključujem z tem za SRIP Matpro. In veseli me zelo, da sem lahko danes pri vas na tem tradicionalnem letnem srečanju SRIP-a Matpro. Letošnji naslov poznamo. In ta poraba materialov bo namreč v nekaj letih v Sloveniji še bistveno višja kot danes. Kovinski in multikomponentni materiali so ključne za naše številne industrije. Pomanjkanje ključnih materialov in surovin lahko omeji razvoj novih tehnologij in inovacij v državi in posledično je to lahko ovira za še več, zelo lahko zavira naš gospodarski napredek in konkurenčnost. Čas je, da nam to prizna tudi in ustrezno ukrepa tudi država. Ob vseh večjih izzivih sodobnega sveta vam tudi v vlogi generalne direktorice Gospodarske zbornice Slovenije gledam na to nadaljnje povezovanje in sodelovanje gospodarstva ter institucij znanja v strateškem razvojnem inovacijskem partnerstvu, materiali kot končni produkti, seveda tudi ob ustrezni podpori države optimistično. Zakaj optimistično? Ker je bil leto in pol nazaj podpisano tudi zavezništvo med znanstveno-raziskovalno sfero, med gospodarstvom in vlado, kjer se je zavezalo, da se bo več investiralo v raziskave, razvoj in inovacije. In moram vam tudi povedati, da potekajo intenzivna srečanja za to, da se del denarja, ki je znotraj budžeta, ki ga ARIS po novem dobi, deli tudi v prid aplikativnih raziskovanj. Torej, da je ta procent
Ne več tako, kot je zdaj, 80-20, ampak da se bo nekaj bolj primerno razporedil, 60-40 se zdaj nekako približujemo in 18. oktobra je pri nas ponovno na to temo srečanje z vrhom, z ministrom in upam, da nam tudi tukaj kaj uspe. Optimistični smo zato, ker smo v preteklosti velikokrat dokazali, da imamo znanje, ideje in pogum in da znamo uspešno spopasti z izzivi. Lepe rezultate so prinesli projekti Martina, Čmrlj, Martin ter Ino3 DPR in na področju razogljičenja je naša energetska intenzivna industrija marsikje lahko zgled tudi drugim v Evropski uniji. Industrija materialov mora ostati pomemben gradnik za prihodnost Slovenije. Tudi produktivnost industrije materialov je še vedno 10% nad slovenskim povprečjem. Optimistična sem tudi, ker na letošnjem dnevu inovativnosti člani SRIP-a MatPro ste prejeli kar skupno 14 nacionalnih priznanj za inovacije, 3 zlata, 9 srebrnih, 1 bronasto priznanje in seveda za vse te priznanja predvidevam, da je tudi nekaj nagrajencev danes tukaj, vam še enkrat iskreno čestitam. Optimistična sem tudi, ker bo tudi na današnjem posvetu se bodo oblikovali temelji za pripravo prihodnjih RRE aktivnosti SRIP-a MatPro po fokusnih področjih aluminij, multikomponentni materiali, pametni premazi, pametni materiali in kompoziti, pa seveda jeklo. Optimistična sem, ker v prihodnjih mesecih Javna agencija za znanstveno, raziskovalno in inovacijsko dejavnost objavlja več javnih razpisov, namenjenih podpori raziskovalno-razvojnih inovacijskih projektov in nenazadnje sem optimistična, ker imamo tukaj v naši sredini tudi magistra Marka Koprivca iz MKKR-ja. Državni sekretar ki je pristojen za kohezijsko politiko, bo seveda vse te stvari, ki boste danes slišali, verjamem, prenesel tudi na tja, kjer se pač potem potrjujejo stvari in vem, da tudi že danes nekaj novosti predstavljate. Prav tako bi pa tukaj morala na tej strani pa postaviti pa eno stvar, za katero pa nisem tako optimistična, to pa so naša 2 pilotna projekta, SIPCAST in SIPCOMAT. To sta pa projekta, ki so v akcijskem načrtu praktično že čist od prvega dneva, ko smo akcijske načrte dali in to so tisti piloti, ki bi dali dodaten zagon naši panogi materialov, in bi jih krvavo potrebovali, ampak glejte ga zlomka, spet politične odločitve, da do tega ne pride. Žal ni strokovnih. Današnji čas, v katerem je usmeritev v trajnostni razvoj in poslovanje pot zmagovalcev, zahteva od slovenskega gospodarstva drzne, a hkrati skrbno premišljene in usklajene odgovore in le z raziskavami, razvojem in inovacijami lahko obdržimo korak s časom ali smo celo pred njim. Gospodarska zbornica Slovenije, ki je v prizadevanjih za dobrobit celotnega slovenskega gospodarstva postala pomemben sooblikovalec razvojno-inovacijskega okolja v Sloveniji, je torej prijavitelj projekta SRIP-a MatPro in še 8 od drugih SRIP-ov. Gospodarstvo si želi odločno in konstruktivno vključiti kot partner, preden se določeni pomembni zakoni ali programi sprejemajo na državni ravni. Želimo biti vključeni, upoštevani in slišani. Naj bo torej ključno sporočilo z današnjega posveta, da industrija ni težava, ampak pomemben del rešitve za prihodnost Slovenije. Hvala lepa, da ste me poslušali, malce sem bila daljša, ampak predsednik me je navdihnil, da povem nekaj več. Hvala. Hvala lepa, Vesna, in hvala, ker še vedno govoriš v prvi osebi množine, ko govoriš o SRIP-u, ne v tretji osebi, čeprav si menjala vloge in te Tjaša zelo dobro nadomestila, ampak vseeno vidim, da še v prvi osebi množine govoriš. Hvala. Hvala pa tudi vam, gospod Koprivc, državni sekretar, da ste si vzeli čas. Sem slišal, da bom skoraj ni uspelo, ampak mi smo zelo veseli, da se nam z odločevalskega nivoja pridružite tukaj na našem posvetu, saj to daje vsem nam neko močno sporočilo, ki se glasi, da vam je mar za to, kar počnemo. Zahvaljujemo se vam tudi
za vse aktivnosti, ki jih na ministrstvo peljete, tudi zato, da smo v 4. fazi akcijskega načrta in aktivnosti in da smo dobili dodeljeno tudi sredstva, da lahko aktivnosti peljemo. Z veseljem vas vabim na oder, da nam spregovorite in tudi vi poveste kakšne optimistične besede za naprej. Izvolite. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem skupaj. Naj uvodoma povem, da sem tudi jaz res vesel in počaščen, da sem danes lahko tukaj z vami na tej zelo pomembni konferenci. Gre za enega konec koncev najpomembnejših sripov. Dovolite mi, da posebej, kot se v protokolu spodobi, pozdravim gospo Vesno Nahtigal, generalno direktorico Gospodarske zbornice Slovenije, sicer pa, kot je bilo že rečeno, eno ključnih v tem konkretnem sripu, ki je že dolga leta pač to pokrivala oziroma bila konkretno koordinatorica sripa MatPro. Med nami posebej pozdravljam tudi spoštovanega gospoda Marka Drobniča, predsednika sveta srip MatPro in predsednika uprave družbe Talum d.o.o. Kidričevo, spoštovano gospod Jašo Polc, koordinatorico srip MatPro, tako rekoč naslednico gospe Vesne. Pozdravljam seveda tudi vse mlade, zainteresirane študentke, študente in vse sripovke, sripovce. In seveda moje sodelavce oziroma sodelavca in sodelavko iz Ministrstva za kohezijo in regionalni razvoj. En citat bom za začetek povedal, in sicer: materiale potrebujemo, ali jih bomo izdelovali mi ali kdo drug, je pa seveda drugo vprašanje. Ta misel, ki jo je ponovno izpostavil Strateški svet za metalurgijo, nas opominja na ključno vlogo materialov v sodobnem svetu. Kovinski in multikomponentni ter drugi novi materiali s poudarjeno zeleno noto niso samo temelj številnih industrij, temveč so tudi odločilni dejavnik konkurenčnosti gospodarstev, prisotni pa so tudi v vsakodnevnem življenju vsakega od nas. Tudi strategija pametne specializacije postavlja materiale kot končne produkte med prednostna področja. Področje materialov po zadnjem poročilu o izvajanju strategije za obdobje 14-20 med vsemi prednostnimi področji izkazuje najvišjo dinamiko rasti produktivnosti oziroma dodane vrednosti na zaposlenega. To je dobrih 60%. To kaže na uspešnost vlaganj, pa tudi na velik potencial tega sektorja. Naj tu, spoštovane in spoštovani, izpostavim še podatek analize EU European Monitor of Industrial Ecosystems. Ta ugotavlja, da ima Slovenija na področju naprednih materialov in biotehnologije največjo specializacijo znotraj zelene transformacije industrij. Slovenski ekosistem inovacij je močno usmerjen v razvoj in uporabo teh materialov, kar omogoča velik potencial za gospodarsko rast, še posebej v kontekstu globalne tranzicije v bolj trajnostno usmerjene industrije. Prav napredni materiali, ki jih Slovenija razvija, imajo ključno vlogo pri trajnostnem prehodu in so ključni za številne visokotehnološke sektorje, ki jih naslavljamo danes. Naša prizadevanja za zeleni prehod so močno povezana z materiali, saj brez inovativnih trajnostnih materialov prehod v bolj zeleno industrijo ni mogoč. Napredek na tem področju je ključen za dosego podnebnih ciljev Evropske unije. Nova uredba o strateških tehnologijah za Evropo, uredba STEP, izpostavlja vlaganja v ključne zelene in globoke tehnologije, vključno z naprednimi materiali. Vlaganja v denimo energetsko učinkovite materiale in krožno gospodarstvo lahko Sloveniji prinesejo pomembno konkurenčno prednost. V preteklih letih so slovenska podjetja namreč že zabeležila uspehe pri prehodu v bolj trajnostne poslovne modele, vendar bodo nadaljnja vlaganja v raziskave in razvoj, zlasti v industriji materialov, ključna za našo skupno trajnostno prihodnost. Slovenija nove priložnosti, ki nam omogoča uredba STEP, nikakor ne sme zamuditi.
Na MKRR smo skupaj s kolegi drugih ministrstev, seveda v prvi vrsti s kolegi iz MGTŠ, že začeli reprogramirati program 21-27 s ciljem, da bi dodatni del sredstev namenili podpiranju razvoja ali proizvodnje kritičnih tehnologij in krepitve njihovih vrednostnih verig ter naslavljanju manjka delovne sile in krepitvi znanj in spretnosti zaposlenih na teh področjih. Te spremembe programa želimo delati v sodelovanju z vsemi ključnimi akterji, tudi z vami. Zato smo vas že pred kratkim preko SRIP-ov povprašali o vaših konkretnih potrebah in načrtih oziroma projektih. Veseli smo bili vašega pozitivnega odziva, ki je pokazal visoko stopnjo zavedanja priložnosti, ki jih prinaša uredba STEP. To nam omogoča, da bomo lahko že v naslednjih mesecih pripravili spremembo programa za obdobje 2021-2027. Trdno verjamem, da je sodelovanje med podjetji, raziskovalnimi ustanovami in vlado ključno za uspeh. Samo skupaj lahko najdemo rešitve, ki bodo Slovenijo popeljale med vodilne države na področju materialov in trajnostnega razvoja. Skratka, spoštovane in spoštovani, če ob koncu povzamem, pred nami je zelo pomembno obdobje, kar se tiče kohezijske politike za področje gospodarstva in SRIP-ov. Kot sem že povedal, začenjamo s pomembnim procesom spremembe programa, ki se bo nekje do meseca marca zaključil in tukaj računamo res na vaše konstruktivno sodelovanje. Mi pa verjamemo, da bomo lahko s temi spremembami zagotovili več sredstev za raziskave, razvoj in za večjo dodano vrednost, kar pa je ključno, se meni zdi. To skozi poudarjamo. Kohezijska sredstva je treba vlagati v zadeve, ki prinašajo neko dodano vrednost in ta multiplikativni učinek in spodbuja razvoj. Namreč vsi moramo razmišljati tudi o tem, kaj bo, ko bo teh sredstev za Slovenijo manj. In zato je pomembno, da se sredstva vlagajo v procese, v panoge, ki povzročajo nek dodaten razvoj. In vi ste zagotovo eni teh ključnih področij. Jaz vas bom moral žal zapustiti, prenašam tudi pozdrave ministra dr. Jevška, ki je sicer na vladi, trenutno na seji vlade. Bomo maksimalno sodelovali, Gorazd bo ostal tudi do konca na samem kongresu, konferenci, karkoli že to je, konferenci, in bo prenesel naprej pač vse ugotovitve. Kot rečeno, pa dajte se aktivno vključiti v to uredbo STEP in spremembo programa kohezijske politike, ki si upam trditi še enkrat, da je eden od pomembnejših razvojnih fondov ali pa sredstev za Slovenijo. Tako da želim vam uspešno, vse dobro, hvala lepa za povabilo in se vidimo spet kmalu. Hvala lepa. Nadaljujemo z današnjim programom, kjer imamo v prvem delu 3 predstavitve. Prvo posvečamo konkurenčnosti slovenskega gospodarstva. Z veseljem pozdravljam v naši sredini dr. Jožeta P. Damjana, s katerim se trudimo ne samo na področju materialov ali pa tudi na področju tistem, ki je eno izmed ključnih za to, da je lahko področje materialov, proizvodnja in predelava konkurenčno, na področju oskrbe z energijo aktivno vplivati na oblikovanje sistemskih pogojev in politik v Sloveniji in seveda vplivati tudi na oblikovanje tistega dokumenta, ki je eden izmed ključnih za usodo tega našega področja, Nacionalnem energetskem podnebnem načrtu. In upam, da tudi tam malo po malo premikamo določene meje. Včasih dobiš občutek, da se kot bumerang stvari vračajo, ampak tisti, ki smo vztrajni, ta bumerang vedno vržemo nazaj, pa enkrat presneto bo pa ja nekje drugje pristal. Tako da, gospod Damjan, izvolite, beseda je vaša.
Dober dan, lepo pozdravljeni. Hvala za povabilo na ta posvet. Mene so prosili, da nekaj povem o konkurenčnosti v bistvu slovenskega gospodarstva na primeru materialov. Jaz sem dodal bolj v evropski širši koncept, bom pa vmes seveda tudi kaj komentiral na temo Slovenije. Tam malo, da se ugotovim, kako to takole funkcionira. Zdaj problem, ki ga imamo tukaj pri materialih, je, kot že gospod Drobnič prej povedal, je, da zadeva ni prav rožnata. In jaz bom danes nekako ogledalo postavil temu, kje smo tukaj v Evropi in pa seveda posledično tudi v Sloveniji in kako v bistvu lahko bi iz tega stanja ven išli, če bi šle zadeve v pravo smer, kot je gospod državni sekretar prej povedal, se pravi, če bi bil posluh na strani države, če bi bile strategije in če bi bil denar, ki bi šel v to smer. Tako da moja zgodba bo naslednja in sicer da so materiali seveda najbolj pomembni, oziroma ena izmed najbolj pomembnih komponent za konkurenčnost industrije, potem pa seveda Evropa jih načeloma nima, tistih najbolj naprednih materialov, razen seveda te sekundarne oziroma te, ki jih sami naredimo, ampak teh osnovnih nimamo in Evropa je tukaj ključno odvisna predvsem od uvoza. Potem bomo pogledali malo, kje smo na področju specializacije v teh čistih tehnologijah. Tudi ni prav rožnata slika, ko pogledamo globalno sliko. Potem pa seveda razlogi, zakaj je ta konkurenčnost upada, zakaj imamo v bistvu gledamo te trende deindustrializacije prav na področju materialov, nažalost, in pa na koncu seveda kako naprej in kaj bi morala Evropa narediti, da ne bomo na koncu v bistvu postali to, kar se spremenili Združene države Amerike na nekaterih področjih. Rast belce pravi, v Evropi je to pa ta industrijski muzej na prostem. To bi bila pa seveda katastrofa za Evropo, ker Evropa je v bistvu zibelka industrije in je industrija eden od ključnih delov, oziroma eden od ključnih delov gospodarstva, ki je do zdaj vplival na gospodarski razvoj, na blaginjo in tako naprej. Ok. Najprej, kar se tiče samih materialov, nimam treba pojasnjevati, da so materiali ene izmed pri industrijskem razvoju, so ob dizajnu in tehnologiji, pa ob seveda marketingu in prodaji, je potem seveda ključni del so stroški, seveda ena izmed 3 komponent in znotraj stroškov imate seveda potem 3 komponente. Eno je strošek energije, drugo so dostopnost in pa strošek materialov in tretjo je delovna sila. In materiali seveda tukaj igrajo ključno vlogo. V sodobnih tehnologijah je to še bolj, čeprav v bistvu gremo nekaj digitalizacijo in tako naprej, ampak so recimo v enem navadnem pametnem telefonu je 50 različnih kovin noter, tega verjetno nihče ne ve, oziroma razen tisti, ki jih sestavljajo in seveda to vpliva tako na težo telefona kot na njegove funkcionalnosti in tako naprej. Spravi, potem naprej, kar se tiče ekologije, spravi, gremo v tale zeleni prehod v Evropi, ampak seveda tukaj se niti toliko ne zavedamo, da je v bistvu vse to povezano z industrijami materialov. Se pravi, pogledamo vse te čiste tehnologije, se pravi, od solarnih panelov, potem naprej vetrne turbine, elektrolizerje, baterije, električna vozila in tako naprej, vse je povezano z materiali. In to so ključne komponente, če hočemo na tem področju razviti te tehnologije, če hočemo biti konkurenčni na njih. In seveda naprej se bo povpraševanje po teh materialih samo še bolj povečevalo oziroma vidimo eksponentno rast. Problem v Evropi je, da ima zelo malo teh materialov. Se govorimo o teh materialih, ki so zdaj za tele najbolj namenjeni za najbolj tehnološki razvoj. Problem je, da smo posod večinoma odvisni, kasneje vam pokazal, večinoma odvisni od uvoza iz Kitajske, Južne Afrike ali pa Afrike, Južne Amerike. Da ima Evropa v bistvu samo 2 taka materiala, ki vam tudi kasneje pokazal, kjer ima nek pomemben delež. In problem je tudi tole, da teh materialov, ki jih potrebujemo za industrijski razvoj, ne moremo v bistvu niti reciklirati v takšnem obsegu, kot bi jih potrebovali, kot so potrebe pri nas. Se pravi, imamo pri nas en primer, recimo primer proizvodnje aluminija, kjer je reciklaža sicer možna, ampak še vedno potrebuješ v bistvu primarno elektrolizo tukaj. In če so visoki stroški električne energije, moraš zapreti ta obrat, potem seveda tega materiala nimaš več, ki ga moraš primešavati v postopku reciklaže in je treba to uvažati. In seveda naletimo tukaj na problem, prvič dostopnost tega materiala in drugič, kakšen ogljični odtis pušča ta primarna elektroliza drugje v svetu, kjer je v bistvu proizvedena na bolj umazan način. Vse te zadeve seveda treba imeti v vidu. V Evropski uniji, v Evropski komisiji se načeloma zavedajo pomena materialov in zdaj od leta 2010 so izdali že 5 list kritičnih materialov,
Jaz bom malce vam predstavil tole zadnjo, 5. listo, ki je bila oblikovana lani. Tukaj gor imate neki ključni teh 34 različnih materialov, kar je v rdečem so v bistvu strateški materiali. Zdaj imamo kritične materiale in ene, ki so zraven še strateški materiali. In tukaj vidite pomen, recimo na eni strani pri kritičnih materialih imate te klasične ali pa recimo temu pod narekovaj običajne materiale, ki vsi poznamo, aluminij in pa recimo baker. Potem imate pa seveda bistveno manj znane ali pa materiale, ki so pa strateško pomembni za razvoj določenih strateških panog prihodnosti. Ne? In tukaj govorimo potem o galiju, germaniju, tako naprej, mangano, kobaltu, imate pa tam tudi nikel in tako naprej, kup enih materialov, ne, ki Evropa nima in pa seveda pametne, oziroma tele redke zemlje. Ne. In pomembno je seveda, kdo je ponudnik teh materialov, a jih Evropa ima ali nima in če jih ima, a smo jih sposobni v bistvu tudi učinkovito proizvajati. In če pogledate recimo ta dostopnost tega, se pravi, oziroma globalno ponudbo teh materialov, boste videli na Evropi imamo samo 2 materiala, ki sta dostopna. Hafni, Franciji in pa stronci v Španiji. Ne? Se pravi, to so 2 edina materiala, kjer ima Evropa relativno velik delež teh materialov v globalni ponudbi. Vse ostalo pa vidite, imate tam dolgo listo na desni strani, imate Kitajsko, ne? Kjer v bistvu vse posod ima tam deleže, recimo nekje so tudi niklo, recimo samo 33, samo, ne? Druge pa pri drugih materialih, ki so pa recimo ključnega pomena ali pa strateškega pomena, kot so redke zemlje, ima pa tam spodaj HREE, čisto spodnja zem, tam bi pa 100%. V bistvu teh proizvodov oziroma teh materialov ne boste dobili nikjer. Tukaj je potem, kakšen je pomen Evrope v ponudbi teh materialov in tukaj so našteti deleži držav oziroma države, ne, kjer imajo vsaj okrog več kot 0,5% svetovne globalne ponudbe. Veste, kaj je to? To je skoraj nič. Ne? In seveda med pomembnimi, kot sem že omenil, sta hafni in pa stronci, kjer jih Evropa ima, drugje imamo pa v bistvu zelo malo teh materialov, ne, in tam okrog prijemo do 1%, malo kje prijemo do 3% globalne ponudbe. Spravi, vse te proizvode, vse te materiale moramo uvažati iz tujine. Odkot jih uvažamo? Jasno, večinoma jih uvažamo iz Kitajske, zato sem večkrat omenil, znam svoj Kitajsko, potem je pomembno še Južna Afrika, potem kobalt, Kongo, liti, Čile, potem imamo še tam njobi iz Brazilije in tako naprej. Se pravi, to so vse materiali, ki jih v bistvu Evropa uvaža in je v bistvu 100% večinoma ali pa blizu 100% odvisna od uvoza teh materialov. Se pravi, a si Evropa lahko privošči razvoj brez teh materialov? To je ključno vprašanje. Tukaj imate še eno zadevo, stopnja uvozne odvisnosti, ne? Evropske unije pri teh kritičnih materialih imate 2 podatka. Eno je tam na področju ekstrakcije, drugo je pa glede predelave teh materialov. Vidite, da je v bistvu ta stopnja uvozne odvisnosti posod tam nad 40 pa do 100%. Torej Evropa je ključno odvisna od tega. Zdaj pa, če gledamo, koliko jih je mogoče tega dobiti z reciklažo. Aluminij je že takšen material, ki ga je mogoče reciklirati, seveda so problemi tukaj, ne? S tem zaradi nečistoč in tako naprej, ampak mogoče jih načeloma, zdaj pa, gledate, ne? Večino teh materialov, ne? Če z reciklažo lahko pokrijemo zelo majhen delež tega, spravi tam do 2-3%, razen nekaj par materialov je, recimo od vanadija naprej, kjer je ta 6% delež potreb z reciklažo v Evropi pokrijemo, pa tam baker in pa aluminij, kjer je mogoče že večji delež tega pokriti. Je pa seveda pomembno tukaj, ne, pri predelavi tega seveda so pomembni pa stroški. In gre predvsem seveda za stroške, ker je to energetsko intenzivna panoga, ne, so pomembni stroški energije. To je ključna zadeva. Tudi tam, kjer ima Evropa recimo možnost reciklaže in da zmanjša to stopnjo uvozne odvisnosti, seveda so pomembni stroški. Energija je eden od ključnih dejavnikov. No in zdaj grem na malo bolj pesimističen del, če bolj tega. Se pravi, govorimo v Evropi o tem, ne, da se bomo specializirali v tako manj čistih tehnologijah in to je vse po vseh dokumentih, ne, od 2020 naprej, načrt za okrevanje in odpornost, ne, se pravi, to je bil tak velik program, 4 leta smo že v njem, ampak pogledamo, kaj smo na tem področju naredili, ne, vidimo, da Evrope ni nikjer praktično, se pravi, od teh, tukaj je navedenih 14 segmentov čistih tehnologij, se pravi, od solarnih panelov, potem imate tam elektrolizerje, turbine, se pravi, vetrne turbine, pa baterije in tako naprej, liti. Na vseh teh področjih, ne, je delež Kitajske med 67 in 80%, nekje celo več, celo do 95%. Evropa skupaj, celotna Evropska unija skupaj pride maksimalno na 20%.
Ta teden je bil, v ponedeljek je bil v Bloombergu objavljen odličen članek na temo, kako so kitajska podjetja v bistvu zmagala v vojni proti ameriškim podjetjem na področju solarnih panelov. Ne, če ste brali, super je, da sem dal danes gor na blog. Ameriška podjetja so 60 let so vlagala v razvoj teh solarjev. Bila so vrhunska. In pol so jih 15 letih kitajska podjetja prehitela. Zdaj pa zakaj so jih prehitela? Prehitela so jih prvič zato, ker je bila veliko zavedanja se strani kitajske vlade, da je to pomembno področje prihodnosti. Stvari, oni so 15 let naprej vedeli za zeleni prehod in tako naprej, da bo potrebno proizvajati čistejšo energijo in so vlagali, so dali subvencije. Tudi Američani so dali subvencije, ampak ne tako konsistentno. Ključna zgodba tukaj je obseg, se pravi ekonomija obsega. Kitajci so bistveno več vlagali v večjo proizvodnjo in na koncu, ko ste videli, kaj se je zgodilo v zadnjih 5 letih, so stroški te proizvodnje zelo upadli na Kitajskem, predvsem zaradi velikega obsega in s tem tudi cene panelov. In danes se večina ameriških, evropskih podjetij se umaknila iz te proizvodnje, ker enostavno ne morejo konkurirati. In spravi, če Evropa govori o razvoju naprej, da se o specializaciji v teh čistih tehnologijah, potem smo, mislimo, ta vlak zamudili. Kitajci so enostavno vse posod že prehiteli. Seveda, morda še ni konec, ampak to bomo videli. Predvsem pri teh tehnologijah očitno smo zaspali. Kar se trenutno v Evropi dogaja, to ste nekateri že videli, je predvsem, se pravi, začelo se z Nemčijo, nemška deindustrializacija, industrijska proizvodnja pada že od 2015 naprej, zaradi njihovih lastnih težav, dva ključna dejavnika, ki jih jaz vidim tukaj, so cene energije, napačna energetska politika, drugi je pa pomanjkanje tehnološkega razvoja, oziroma je bil tehnološki razvoj, samo ga niso komercializirali, ker niso enostavno resno jemali recimo proizvodnje električnih avtomobilov, baterij in tako naprej in so jih Kitajci enostavno izrinili. Potem pa seveda pride ta rdeča krivulja, so pa energetsko intenzivne panoge, tam, kjer ste tudi vi noter. In vidite, tole se je pa zgodba okrenila še dodatno navzdol po začetku leta 2022 zaradi ukrajinske krize in ukrajinske vojne in pa energetske krize. In če gledate tole krivuljo, ta energetsko intenzivne panoge, njihov obseg proizvodnje je bil konec lanskega leta za 15% nižji, kot je bil leta 2015. Se pravi, upadanje. Podobno se dogaja tudi z evropsko krivuljo, se pravi, ta rumena je Nemčija, vidite, v Evropi je podobna zgodba. Do začetka ukrajinske vojne se je evropska industrija, oziroma evrska industrija še nekako ukrevala, takrat naprej se je pa zaradi visoke cene energije so se trendi postavili navzdol in vidite, da je trend enak kot pa v Nemčiji. Če damo še zgodbo Slovenijo, črna krivulja je Nemčija, zelena je Slovenija. Mi smo tudi bili relativno boljši od Nemcev, malce boljši, manj je bilo upadanja, se pravi predvsem po covidu, ampak zdaj po začetku ukrajinske vojne pa vidite naš ta zeleni trend, oziroma zelena krivulja v bistvu niha okrog Nemške, se pravi v bistvu to, kar se dogaja v Nemčiji, se replicira tudi pri nas, predvsem zato, ker smo dobavitelji njim, pa še iste probleme imamo za ceno energije. Tako da v bistvu tukaj tudi vidite deindustrializacijo. Če gledamo panoge, te energetsko intenzivne panoge oziroma panoge materialov so to večinoma, boste videli, da glede na leto 2021 so v nekaterih panogah, ki so bile najbolj prizadete, je obseg proizvodnje padel tam že za 20%, papirna industrija, kemična industrija, pa imate nekovinske izdelke, za 15% in pa kovinski izdelki za 10%, tako da v bistvu gomarska industrija, vse posod se zadeve upadajo. Glavni razlog so seveda predvsem visoke cene energije in pa neposluh strani države, da so to panoge, ki so pomembne za razvoj. Kajti te panoge v bistvu proizvajajo inpute za vse ostale panoge. Če teh materialov nimamo, potem seveda tudi ostala industrija mora te materiale dobiti nekje drugje, ampak seveda potem, kot sem že prej povedal, zgodba je pa seveda glede ogljičnega odtisa. Če jih bomo uvažali iz Kitajske ali pa kjer druge države, bodo ti materiali bistveno bolj umazani in s tem seveda prispevamo k povečanju globalnih izpustov CO2. Zdaj pa razlogi za to, kar se danes dogaja v Evropi, so cene. To je ven iz Draghijevega poročila. Draghi je tudi ugotovil, da po takšnih cenah energije Evropa enostavno ne more biti konkurenčna, oziroma evropska industrija ne more biti konkurenčna. In to je, kar se kaže, cene električne energije v Evropi so bile ves čas višje, tudi zaradi napačnih energetskih politik, torej ta zeleni prehod, predvsem nemške energije vende. Potem po začetku ukrajinske vojne so se pa cene še dodatno povečale in so recimo cene elektrike v Evropi tam do 2,5 krat više kot pa v ZDA.
Podobna zgodba je pri plinu, kjer so bile tudi cene plina pred ukrajinsko vojno, recimo v normalnih časih, za 2-krat više kot v Ameriki. Kasneje, seveda, pa ko smo zaustavili dobave ukrajinske, oziroma ko smo nehali uvažati ruski plin, smo pa začeli uvažati utekočinjen ameriški plin po 4-krat, 5-krat višjih cenah in te cene, kot vidite, tukaj so više, torej 3 do 4-krat. Gledajte še Kitajsko. Pred ukrajinsko vojno je imela Kitajska više stroške plina kot Evropa. Danes pa seveda ta plin, ki je prej prihajal v Evropo, je najdel pot tudi do Kitajske in zdaj ima Kitajska ta benefit, ki smo ga imeli prej mi v Evropi, pač ima nižje cene plina in s tem seveda je njeno gospodarstvo še bistveno bolj konkurenčno. Cene, to sem si sposodil pa od kolega Ivanca, ta graf, se pravi futures, kaj se dogaja z cenami plina naprej. Boste videli, ta cene bodo še naprej više tam za 3 do 4-krat kot pa v ZDA. Tako da tudi tukaj neke pozitivne zgodbe ni. Dokler se ne bo končala ta vojna v Ukrajini, dokler ne bomo normalizirali odnosov z Rusijo in spet dobili poceni plina, se tudi konkurenčnost evropske industrije enostavno zaradi tega faktorja ne bo mogla bistveno izboljšati. Pa moram to povedati. Čeprav se ni politično korektno, ali pa se mnogi s tem ne strinjajo, ampak enostavno poceni ruski plin je bil tisto, kar je omogočilo recimo predvsem energetsko intenzivnim panogam tudi večjo konkurenčnost v proizvodnji. To vi veste, politika pa nekako noče tega slišati. Zdaj pa, drug razlog, niso samo cene energije krive, drug razlog so pa tudi tehnološki razvoj. Sama Evropa je na področju tehnološkega razvoja zaspala. Tukaj se opravičujem, ko sem delal to prezentacijo, se je doma to super videlo, ampak tukaj je pa vse razmazano, zdaj bom malo povedal. Se pravi, imate en avstralski inštitut, ki gleda, kako so države uspešne na področju razvoja različnih tehnologij in zdaj so povečali to število tehnologij z 44 na 64 in to imate tehnologijo od biotehnologije, potem tehnologije naprednih materialov, kvantni računalniki, vojaške tehnologije in tako naprej, se pravi, kup tehnologij noter imate, ampak vidite tukaj, na vseh področjih je v bistvu Kitajska. V zadnjih 10 letih so Kitajci prehiteli vse in so trenutno pri 57 tehnologijah so prvi na svetu po številu objav pa patentov na tem področju. ZDA so pri 7, nobene evropske države ni med prvih 10. Potem sem pogledal Advanced Materials, pa spet, nažalost, se opravičujem, se slabo vidi, lahko vam pa to kasneje delim. Tudi pri teh naprednih materialih, vidite, na prvih mestih so vedno Kitajci, praktično na vseh so Kitajci na prvem mestu, vse posod, potem imate na drugem mestu ZDA, Evropa, če je katera država, potem pride šele na 3. mesto, tam Velika Britanija in tako naprej. Spravi, v bistvu Evrope tudi tukaj ni. Spravi, veliko razvoja pri teh naprednih materialih, tukaj tudi Evrope ni bilo narejeno. Mi smo dobri pri teh klasičnih tradicionalnih industrijah in tam tudi so raziskave in razvoj, ampak se prečujem, še 2 minuti imam, ampak drugače pa na teh nismo pa naredili nekega velike napredka na področju razvoja novih materialov in pa seveda drugih tehnologij. Zdaj, ko se je Evropa lotila te zadeve, se pravi, zaostajamo za Kitajci, ne morem več konkurirati na področju recimo teh čistih tehnologij, dajmo uvesti protekcionizem, se pravi, sledimo Ameriki, dobesedno. ZDA so začele že zdavne, 2012, z carinami na sončne panele, samo še ojačali so zadevo, šle so na druga področja, šle so na področje še recimo čipov, proizvodnje oziroma tehnologije za proizvodnjo čipov, šle so na področje baterij in pa električnih avtomobilov in zdaj, kot veste, Amerika razmišlja celo o prepovedi uvoza kitajskih izdelkov, kitajskih avtomobilov, ki imajo kitajski software, zaradi tega, kar se je zgodilo pred 2 tedna nazaj v Libanonu, da pač ne bi mogli Kitajci manipulirati teh baterij in iz njih narediti bomb. To je ta zgodba. Evropa se je tudi odločila na koncu, da sledi temu, uvedla carine na električne vozila iz Kitajske. Zdaj pa, a je to prava pot? Jaz mislim, da ne. Se pravi, na tem področju, kot vemo, nismo konkurenčni ne na področju razvoja tehnologije, nismo konkurenčni ne pri cenah energije in pa seveda tudi materialov nimamo. Se pravi, bolj, ko bo se mi šli proti protekcionizmu, slabši bomo. Samo, kar bomo s tem naredili, v bistvu samo podražili bomo te izdelke na domačem trgu in na področju recimo sončnih panelov je zgodba zelo preprosta. Se pravi, če Američani uvedejo 100% carine na sončne, oziroma so jih uvedli na sončne panele, to pomeni, da bo enostavno še manj
še manj bodo sončne elektrarne zgradili, ne, ker bodo pač predrage. In to pomeni, da ne, še poslabšanje tega boja proti podnebnim spremembam. No, veste, ko so se Kitajci odzvali na zadevo, se pravi, čisto v njihovem stilu, torej mi smo uvedli carine na njihova električna vozila, oni so povedali prepoved izvoza nekaterih ključnih materialov. In tukaj imate Gali pa Germani, ki so pomembne za digitalne tehnologije. Pravi, Kitajci, ker kontrolirajo večino teh materialov, nas v bistvu lahko odrežejo tega in mi ne bomo nikoli morali na tem področju sploh tekmovati. Se pravi, protekcionizem se tukaj ne splača, ampak je treba sodelovati na pameten način. Okay? Zdaj pa na zadnji slajd. Zdaj pa kako? Pravi, tukaj je seveda ključno, na prvem področju je, da če ne bomo v bistvu tukaj v Evropi v temelju spremenili našega pogleda na razvoj ali pa na v katero smer ne bi šel industrijski razvoj, se pravi, to pomeni z tem, da bomo ne samo imeli strategije o tem, kako bomo vlagali v napredne materiale in tako naprej, ampak bomo tja tudi dali denar. To je ključna zadeva, se pravi, kaj nam pomagajo besede. Teh evropskih strategij smo imeli zdaj zadnjih 25 letih 5, vsakih 5 let dobimo eno. Okay? Ampak v bistvu vse so se pokazali kot brezzobi tigri. Treba je tja dati tudi denar. In druga stvar, se pravi, povečati denar, naložbe države v raziskave in razvoj, ampak hkrati tudi v subvencije. Torej, čem so Kitajci dobri? Kaj so dobro zdaj tudi pokopirali Američane? Je to, da enostavno rečejo, to je naše prioritetno področje in tja usmerjajo subvencije. In to ogromne subvencije in tam nastaja potem, so velika podjetja, nastajajo start-upi in tam se nenadoma razvije velika konkurenca in seveda zaradi velikega obsega, ki ga imajo na Kitajskem, potem ta podjetja, nekatera podjetja preživijo in ti so potem globalni igralci. Če Evropa ne bo šla v ta smer, potem enostavno ni tukaj dobene prihodnosti za nas. Ta ameriški Inflation Reduction Act, se pravi ta zakon, ki je v bistvu zakon o subvencioniranju ameriške industrije ali pa o industrializaciji ameriškega gospodarstva, teh 300 milijard dolarjev, ki so dali, je v bistvu korak, oziroma kaže pravo smer, katero je treba iti. In se pravi, tukaj bomo morali bistveno spremeniti, se pravi, naše prioritete in tja seveda tudi dati denar. Lepo. Ključno ob tem je, če bomo dali te subvencije, je pomenilo tudi, da spremenimo te naše politike. Zakaj Evropa nima nobenega velikega tehnološkega podjetja? Zato, ker smo iz politiko konkurence ubili. Pri nas se ne more razviti en Google, ker ga enostavno Evropska komisija ne bi dovolila, da se razvije, da ima tak dominantni tržni delež. In to se je v Evropi zgodilo. To politiko konkurence treba spremeniti, treba dovoliti tudi prevzeme. In druga stvar, politika državne pomoči. Tukaj smo imeli nekaj dobrih primerov, tudi na področju materialov, kjer bi bilo možno investirati veliko denarja v te zadeve, ampak takoj trčiš na oviro, se pravi, te regulative glede državne pomoči, kjer bi morala vlada igrati aktivno vlogo. Vlada je morala tukaj pomagati, se zavedati, da so gre za ključne materiale in seveda pomagati, da pred Evropsko komisijo se vodi ta postopek in da dobimo odobritev za to. Nažalost, naši vladi tega posluha do zdaj nisem zasledil, to vlado ziher ne, ker v bistvu gre v eno drugo smer, v bistvu je ta nekako tiha politika ali pa filozofija, da pač te industrije so itak umazane in naj crknejo, po domače rečeno. Zakaj bi se mi tukaj angažirali? Ker se enostavno nimajo tega širšega pogleda, ne vidijo naprej, ko so te tehnologije pomembne. Recimo, ko bomo mi brez lastne proizvodnje aluminija proizvajali solarne panele, za okvirje, ni mogoče, kaj šele, da govorimo o polisulfati in tako naprej. Se pravi, tukaj enostavno ni posluha in ta zadeva se mora spremeniti v Evropi. Potem, seveda, prej sem pozabil, vlaganja. Mario Draghi je rekel, da je potrebno na letni ravni najmanj 800 milijard evrov. Zdaj pa kako jih bomo dobili? Danes gremo spet nazaj v politiko varčevanja, pač zaradi tega novega fiskalnega vpliva Evropske unije, moramo začeti zmanjševati, se pravi, države, ki imajo prevelik dolg, morajo začeti zmanjševati ta dolg in to pomeni seveda, da bodo zmanjšale izdatke prav na takih področjih, kot je tole. In Mario Draghi je bolj predlagal, da moramo na evropski ravni imeti nek program, kako bi to zadevo financirali. Predlagal je evroobveznice. Druga možnost je recimo to, tako smo imeli v času COVID-a, se pravi državni odkupi obveznic, se pravi, da država v ta namen izda posebne obveznice, jih odkupi Evropska centralna banka in s tem seveda v bistvu
naredimo fiskalni prostor, dobimo to možnost, ne, financiranja, subvencioniranja tega programa. Brez tega enostavno ne bo šlo, ker vsaka država zase je preveč omejena. Potem še energetska politika. Jasno, potrebna je tukaj sprememba, se pravi, stran od samo od tega sončne in vetrne energije kot prihodnosti, pa zelenega vodika, ne, ker je vse skupaj, kot ste strojniki, ne, ali pa elektroinženirji, veste, da ta zadeva ne drži, osnovna logika. Ne. In treba iti seveda proti tehnologijam, ki omogočajo konkurenčne cene, in to je danes, kot veste, predvsem jedrska energija. Ne. Slovenija je nekako tukaj zdaj končno ujela ta korak. Referendum upam, da bo pozitiven, ampak seveda je potem, preden bomo mi to jedrsko elektrarno zgradili, bo minilo še 15 let. Takrat smo pa lahko že vsi mrtvi. Tako da, spravi, če zaključim, spravi, če Evropa ne bo naredila te domače naloge, če ne bomo sledili kitajskemu pa ameriškemu vzoru, ker se očitno zavedate tega pomena, potem bomo na koncu spremenili tale industrijski muzej. Nažalost. Jaz upam seveda, da je neka pamet tukaj v Evropi, in predvsem upam, ne, da bo tudi slovenski vladi tej prihodnje dozorela to spoznanje in da bo bistveno bolj naklonjen na temo. Hvala. Hvala lepa. Nadaljujemo. Verjamem, da so povzetki taki, da jih lahko pol tudi mi kar kot povzetke oblikujemo in plasiramo naprej kot ene takeawaye iz današnjega posveta naprej. Pa prosim Antonijo Božič-Cerar, naš Tončko, direktorico službe za okolje, podnebje in energijo pri Gospodarski zbornici Slovenije, da nam nekaj pove o nadgradnji direktive o emisijah za industrije za zeleni prehod. Dajmo nekaj povedati, da bo malo lažje, enostavneje, da bo manj zahtevno, da bo hitreje. Da to si želimo, Tončka, izvoli. Jaz sem prepričana, da ste vsi vi toliko dobri, da boste to z levo roko naredili. Kar bi jaz lahko povedala je, da je prejšnjo razdobje komisije sprejelo izredno veliko novih okoljskih predpisov. Večino njih še ne vemo, kako bojo vplivali na gospodarstvo. Evropska združenja so govorila o cunamiju okoljskih predpisov. Lahko pa povem eno dobro novico. Skupaj so se različna evropska združenja in nacionalna združenja borila zdaj proti uvedbi deforestation regulation, ki se v slovenščino se mogla prav napisati, prevede. Uredba o omogočanju dostopnosti nekaterih primarnih in drugih proizvodov povezanih s kroženjem in s krčenjem in degradacijo gozdov. Tako da ni vedno tako lahko stvari prevesti v slovenščino, ampak ta uredba, danes je bila objava komisije, da je premaknjena za 1 leto. Tako da upanje imamo, da mogoče skupaj nekaj premaknemo. Pri nas na zbornici pravimo, da mogoče je lažje v Evropi kaj premakniti, kot pa pri nas ta trenutek. O Kitajski že nekaj časa govorijo, da je novi OPEC materialov. Mi ves čas se trudimo, da bi v bistvu tudi poudarili, da so materiali potrebni. Če pogledamo direktivo oziroma kako se je razvijala zakonodaja na področju emisij iz industrije, ena od najtežjih zakonodaj, s katero se je moralo soočiti gospodarstvo ob naši priključitvi v EU, je bila tako imenovana IPPC direktiva, kjer se je začelo urejati področje emisij v vode in zrak in je ustvarjen en seznam na evropskem nivoju podjetij iz gospodarstva in iz kmetijstva, ki so morala pridobiti okoljevarstveno dovoljenje. Tej je sledila direktiva 2010, prenova direktive, kjer so dodali tudi zaščito tal in podzemnih voda in v bistvu dodali še seznam dejavnosti, kjer so bile ločene direktive, to je na primer za sosežig odpadkov, za odlagališča, za titanov dioksid in so v bistvu ustvarili neko skupno
evropsko direktivo o emisijah iz industrije. Zdaj, ob tem cunamiju iz Evrope smo dočakali še ponovno prenovo te direktive na področju emisij. In tu Evropa govori, da mora biti industrija čistejša, krožna, podnebno nevtralna. Zelo velik poudarek dajo na kemikalije in v bistvu uskladitev različnih predpisov. Velik poudarek je tudi na področju voda. Poudarja se, da bo nujna tehnološka posodobitev industrije. In če pogledamo, v Evropi je 52.000 takih lokacij, v Sloveniji cirka 200. In kljub temu smo dočakali spremembo Zakona o varstvu okolja 2A, ki uvaja precedens, kjer bi lahko posegala naša država in določala ostrejše pravila za emisije iz naših naprav, kot so to v Evropi. Kje se IED direktiva vklaplja v ostalo zakonodajo EU? Kot je bilo že omenjeno v prejšnji predstavitvi, Evropski zeleni dogovor govori o tem, da je industrija materialov, predvsem energetsko intenzivnih industrije, ključna za celo Evropo. Veliko se zdaj govori o trajnostnem razvoju, pa o trajnostnem poročanju in tudi o taksonomiji. In vam lahko povem, da v taksonomiji, če pogledate tehnične dokumente, kako so posamezne dejavnosti v njej uvrščene, vidimo, da so naše industrijske naprave uvrščene med tako imenovane prehodne dejavnosti, ker je najnižje merilo za sprejemljivost skladnost zakonodaje in smo videli, da v bistvu na tem področju je evropska in tudi nacionalna zakonodaja. Kaj je kdo prinesel IED? Slovenija je majhna, zelo težko je določiti mejne vrednosti, ker je zelo malo poznavalcev za vrste industrije in kaj se da doseči. Ta skupna politika preko določenju najboljših razpoložljivih tehnik določa, kaj je možno doseči tudi na področju emisij. S tem so določena enotna merila. Vseh teh 52.000 lokacij morajo upoštevati enotna merila pri določenju teh mejnih vrednosti. Ker se ve, da se bodo tehnologije stalno izboljševale in spreminjale, je to tudi neka gotovost za tiste, ki te tehnologije razvijajo. In v bistvu te opise tehnologij in kaj je možno z njimi doseči, se zbirajo po celi Evropi in iz teh se naredi izvleček, kaj so najboljše. In to je žalost našega zakona o varstvu okolja 2A, ker smo v to posegali. Če pogledamo, kaj prinaša ta nova direktiva, zanimivo je bilo, da je prišlo sporočilo, da je bila potrjena 12. aprila, objavljena je bila pa šele sredi julija letos. Kot sem omenila, podpira čiste tehnologije, zeleni prehod, kar bo novo za vas, ampak mislim, da vsi že to spremljate. Boste morali imeti sistem ravnanja z okoljem, ki bo potrjen iz strani certificirane akreditacije, akreditiranega organa. In v bistvu boste morali objavljati primerjalne vrednosti za porabo energije, za porabo vode in za porabo surovin. Popis kemikalij, jaz mislim, da to naša agencija že od vas vse zahteva, ko vlagate vloge za pridobitev dovoljenj in ko poročate. Ena dobra stvar je, da naj bi podprla inovativne tehnologije. Center v Sevilji naj bi se spremenil v center inovativnih tehnologij. Tam, kjer bodo neke naprednejše inovativne tehnologije in bodo te prišle v te BAT zaključke, bo možno uvajati te tehnologije 8 let, ne 4 leta, kot velja zdaj. Dodali so nekatere nove dejavnosti na področju rudarstva, proizvodnjo baterij in kot zanimivost tudi
vodik proizveden z elektrolizo, kjer je mejna kapaciteta za pridobitev dovoljenj 50 ton dnevno. To je v bistvu dobro, ker ostala proizvodnja anorganskih plinov spada v poglavje 4, ki velja za kemikalije in tam ni nekih spodnjih zmogljivosti. Tako da mogoče se bo to lahko razvijalo brez, vsaj do neke mere brez dodatnih zapletov. Ob objavi direktive je bila tudi objavljena uredba, ki je neposredno veljavna, ki uvaja novo platformo z registrom onesnaževalcev. Na tej platformi bodo vsa vaša dovoljenja. Vsa dovoljenja iz teh 52.000 lokacij po celi Evropi in vse emisijske vrednosti, in je zelo velik poudarek cele direktive na dostop javnosti do okoljskih informacij, dostop do pravičnosti na sodišču in sodelovanje v postopkih. Dodaja tudi zahtevo, da se digitalizira izdaja dovoljenj, ampak vas moram razočarati šele do 2035. Obnovitev pravil tega sevilskega procesa. Sevilski proces je postopek, ki določa, kako se oblikujejo referenčni dokumenti o najboljših razpoložljivih tehnikah. Ta uredba zdaj obsega 63 strani. Podpisal jo je naš, takrat je bil še komisar Potočnik, in zdaj se to spreminja, ker bo večji poudarek tudi na varnosti in zdravju ljudi, kemikalij in v bistvu zaščiti voda. Poenotene bojo kazni za prekrške. Tista verzija, ki je bila objavljena aprila še, ko je bilo objavljeno, da je bila direktiva potrjena, je navajala, da bo kazen lahko do 8% letnega prometa za preteklo leto. Zdaj, ko je objavljena direktiva, je tam 3% letnega prometa. Odškodnine ja, tudi, ampak je treba dokazati, da je prišlo do kršenja pogojev iz dovoljenja in da je zaradi tega kršenja prišlo do vpliva na zdravje ljudi. Dodajajo neke olajšave za rejo živali in poudarek na nezgodah in nesrečah in obveščanju. To je pa zdaj časovnica, kako se bo postopoma ta direktiva uvajala. Ne vemo, ali je to dobro ali slabo, ampak vse več pravil, kako se bo izvajala, bo določala Evropska komisija preko neposredno veljavnih uredb. Mogoče nekateri vidite to kot slabost, ampak za izhodiščna poročila, s katerim se še zdaj mučijo, v bistvu mislim, da se s temi poročili bolj muči ministrstvo, kot so se pa podjetja, bi mogoče potrebovali skupna pravila. Ker jaz mislim, da so ta izhodiščna poročila uvedla te 7-letna, 10-letna obdobja, ko ministrstvo prelaga papirje v dovoljenjih. V bistvu je že ta center za inovacije že vzpostavljen, kot sem povedala, se s tem spreminja biro v Sevilji, ki dela na tem področju. Načrti preobrazbe bodo morala vsa energetska intenzivna podjetja izdelati do julija 2030. Bojo morala biti sestavni del sistema ravnanja z okoljem, javno objavljena, in te načrte vam bojo morali potrditi presojevalci, ki so certificirani za to. Tako da te načrti preobrazbe bodo obvezni, najprej za energetsko intenzivna podjetja, potem tudi za vse ostala. Evropska komisija bo pripravila uredbo, kjer bo določila vsebino teh načrtov. Kot sem povedala, obstajajo nekatere nove dejavnosti, kjer se bojo razvijali novi brev dokumenti, referenčni in zaključki. Potem zgorevanje ogljika, pa zajemanje ogljika in zgorevanje vodika bo stvar presoje, ali je za to potrebno izdelati referenčni dokument in zaključke.
Kot sem omenila, se bo spreminjal ta sistem sevilskega procesa, kjer se preverjajo najboljše razpoložljive tehnike. Še vedno velja, da se bodo te podatki zbirali največ 4 leta, da se bodo preverjali vsakih 8 let in da bodo podjetja morale te nove zaključke uvesti v 4 letih. Mislim, da je lažje v tehnologiji kot pa z dovoljenji. Ampak bodo pa odpustki za nove tehnologije, kjer bo možno podaljšati uvedbo novih tehnologij tudi do 8 let. Druge zahteve so predvsem na preverjanje skladnosti. Ne vem, če je kdo vas utegnil pogledati zdaj Zakon o varstvu okolja 3, ki je bil v javni obravnavi, ampak ta uvaja hude posege v sistem akreditacije in monitoringov in uvaja, jaz mislim, splošno priznanje nevladnim organizacijam, da je pri nas nekaj hudo narobe, da vsi golfajo pri meritvah. In mogoče je tudi ena prednost tega, da bo Evropa določila, kako se preverjajo skladnost meritev in kako se tolmačijo te meritve glede na odstopanja, ki nastajajo pri različnih postopkih. Tako da s tem bi jaz zaključila. Jaz mislim, da vi to že vse imate, samo zdaj je pa problem v papir spraviti. Hvala. Tončka, hvala. Viš tudi spraviti na papir in terja in zahteva določene vire. Ne? In te vire v globalni konkurenčnem svetu je potrebno angažirati in potem tudi prodati. Jaz vedno pravim, vse to, kar počnemo in vse te zahteve, če jih ne zmoreš prodati, vplesti v ceno končnega izdelka, potem nam na koncu nič to ne koristi. Jaz nisem skeptičen, pa bi rekel tam 2030, ko moramo to obdobje končati, da vse te industrije pa več ne bo, ne? In ne bomo imeli s tem problema. Ravno zaradi tega, ker smo navajeni, da mečejo polena pod noge, se je treba boriti in boriti proti temu, da nas ne bojo ukinili. Še zadnje, no, čeprav smo malo čez čas, še zadnje tokrat posnetek predavanja enega primera dobre prakse, vlaganj v raziskave in razvoj in s tem vzročno-posledično krepitev blagovne znamke podjetja iz podjetja Podkrižnik, doktor Kulovec, ki je tam direktor razvoja, in predlagam, da si še to pogledamo pred odmorom. Dober dan, hvala lepa za povabilo na posvet. Moje ime je Simon in danes vam bom predstavil vlaganje v raziskave in razvoj ter krepitev blagovne znamke podjetja. Zdaj, agenda je sestavljena nekako takole, in sicer vlaganje v raziskave in razvoj je v prvem delu, potem v drugi del bolj zajemal, kako privabiti mlade kadre in jih motivirati. Zadnji del pa tudi nekaj na temo, kdaj zaščititi intelektualno lastnino. Tu govorimo predvsem o patentih in blagovni znamki. Zdaj, za začetek vlaganje v raziskave in razvoj. Zdaj, kaj je tukaj ključno, kaj mi vidimo, da je ključno, glede na naše izkušnje, je seveda, da moramo najprej v podjetju imeti dodelan strateški plan razvoja in raziskav in seveda ta strateški plan mora biti tudi posvojen strani vseh zaposlenih, da vsi razumejo, za kaj gre in kako gre. Seveda zavedanje, vsi se moramo zavedati, da tu gre za dolgoročne procese in da se strategije, če se le da, ne spreminja kar tako. Lahko se jih dopolnjuje, ampak generalno se jih pa proba čim bolj slediti zapisani strategiji. Seveda zelo pomemben del je tukaj tudi zagotavljanje konstantnega financiranja za raziskave in razvoj, ki je ključno za stabilnost in je ključno, da se lahko razvojni kadri osredotočajo na delo, na tehniko in ne toliko na skrb, kdaj se bo kakšno financiranje izteklo in tako naprej. Seveda, ključno je tudi spremljanje trga inovacij, vseskoznje, tukaj govorimo
o obiskih raznih inovacijskih sejmov, člankov, branje, pisanje, obiski konferenc in seveda drugih inovacijskih dogodkov, ki so zelo pomembni, da tudi vidimo, s čim se drugi ukvarjajo, da lahko potem naše inovacije pa naše nove ideje lažje umestimo v nek spekter, generalni spekter idej. Zdaj, seveda, pomen vlaga na konkurenčno prednost in dodano vrednost. Seveda, tukaj vlaganja so ključna v razvoj, da pridobimo konkurenčno prednost in seveda, kar je tudi zelo pomembno, dodano vrednost na podjetja, na zaposlenega. In tukaj to lahko dosežemo, res, če imamo nove produkte, nove procese, nove storitve. Seveda na samo sofinanciranje, na samo vlaganje vpliva sofinanciranje strani države, nacionalno sofinanciranje in tudi strani Evropske unije. Tukaj je zelo pomembno, ta del sofinanciranja je zelo pomemben, ker tukaj gre lahko za precej hitrejši razvoj, doseganje ciljev, ki jih podjetje ima za nove produkte, povečanje dodane vrednosti, seveda ta dodana vrednost sledi temu, in večjo prepoznavnost v Evropski uniji, konec koncev v svetu, in posledično tudi povečanje interesa in pa razvojnih projektov in prodaje produktov. Zdaj, primer dobre prakse, recimo v preteklosti, ki ga mi vidimo, so bili voucher projekti za voucherji, ki so omogočili zelo dobro sodelovanje med inštituti, fakultetami in podjetji. Tudi sam rezultat so bili dobri produkti, tako da takih načinov sofinanciranj bi si želeli čim več. Seveda je pa tukaj še kar nekaj odprtega prostora za same različne izvedenke sofinanciranja, predvsem tukaj je navedeno, kar mi vidimo, da mogoče manjka, pa bi se dalo nadgraditi, predvsem strateško dolgoročno sofinanciranje, da tukaj ne gre za pol leta, eno leto, da se tukaj gleda na več let, na mogoče neko obdobje celo 5 let ali 10 let, se potem lažje sfokusiramo na same produkte in ne toliko na zagotavljanje financiranja. Seveda zavedanje države tudi, da pri razvoju gre za dolgoročni proces in da mora biti res ta konsistenca financiranja. Sofinanciranje je trenutno bolj ali manj tudi tisto, ki je vezano na TRL, to tehnološko razvitost produktov, tam 4 do 7, morda 8, ampak izvzeti so pa nivoji, najvišji nivoji, ki nekako zajemajo tudi vstop na trg, ampak pri novih produktih in storitvah je zelo pomembno tudi vstop na trg, kajti šele takrat, ko izdelek na trgu nekako prodamo, z predvideno dodano vrednostjo, je izdelek nekako celovito zaključen. Tako da tudi tukaj bi bilo treba verjetno kakšen korak naprej narediti. Seveda več inovativnih pristopov sofinanciranja, recimo kot so voucherji, mogoče še kakšen drug način, in pa mogoče tudi za izpostaviti tehnološka središča. Sedaj so obstajajo sicer lokalno, ampak med sabo pač delno sodelujejo, ampak ta tehnološka središča bolj vidim, da bi mogla biti, tako kot recimo v tujini ali v Ameriki, mogoče kakšni Nemčiji, da se tudi podjetja, da se tam nahajajo podjetja in lahko dobijo sofinanciranje prostorov in tudi sofinanciranje mogoče v obliki zmanjšanih davkov za recimo delo, da lahko ta podjetja, manjša podjetja spravimo čim hitreje na višji nivo. Predvsem tukaj gre za visokotehnološka podjetja, ki imajo zelo prodorne ideje in tudi te ideje treba relativno hitro spraviti na trg, če želiš ohraniti konkurenčno prednost. Seveda, v nadaljevanju za vse te stvari se potrebuje dobre kadre, tako mlade kot vse druge. Zdaj, tukaj glavni problem, ki ga zaznavamo, je pri mladih kadrih, tudi nove generacije, nekako digitalne generacije, ki malo drugače na vse skupaj gledajo, in tukaj je ključno, da jih tudi podjetja znamo pravilno motivirati. To pomeni zdaj iz naših izkušenj, kaj motivira najbolj kadre in kje moramo biti najbolj pozorni, pa na tem delati tudi kot podjetje, če želimo imeti dobre ali pa najboljše kadre.
ne, da je tukaj res jasna strategija in plan dela podjetja, ne, za nekako srednje in dolgoročno, ne, tako da je tukaj ta vizija, strategija izredno jasna, ne. Ključno, kar mladi potrebujejo, še posebej na začetku, je mentoriranje, mentorje, kvalitetne mentorje, ki jih vodijo čez ta celoten proces njihovega vpeljevanja v delo. Seveda, inovacije, jasni izzivi, ne, da tudi oni vse stalno lahko sebe izboljšujejo preko tega, ne, in tudi v relativno kratkem jim je potrebno kar dati neke odgovornosti, da se tudi oni počutijo, da morajo en del oddelati in zato sprejemati odgovornost, ne. Tako da v glavnem, seveda, tudi strategija samega intelektualnega razvoja posameznika, tega mladega, recimo, če tako rečemo, in plan ali pa vsaj neki okvir možnega ekonomskega napredovanja v nekem časovnem intervalu, ne. Tako da je potem, da so stvari relativno jasne, da se potem lahko ti mladi ali pa nasploh zaposleni res osredotočijo maksimalno na svoje delo, ne. Seveda pa mogoče še kot zadnja, potrebujejo tudi vso potrebno strojno in programsko opremo, da so lahko nekako na nivoju najmanj state of the art ali pa tudi nad state of the art stanjem, da lahko izvajajo razne raziskave, razvoj in pa tudi preizkuse na koncu. Zdaj v nekako zadnjem delu, ne, ker govorimo bolj ali manj o novih produktih, o inovacijah in tako naprej, pa je zelo pomembna pač zaščita teh inovacij, ne, zaščita intelektualne lastnine, ne, in tukaj imamo različne načine, ko se tega lahko lotimo. Tukaj imamo, ne, zaščita, patentna zaščita, ne, zdaj kaj je tukaj potrebno biti pozoren. Tukaj gre za zelo kompleksno področje, ne, ker je treba zelo jasno vedeti, premisliti, ali je pač naša inovacija sploh primerna za zaščito, in v drugem delu pa seveda tudi, kaj želimo s to zaščito doseči, ne. Tukaj je to vprašanje moramo res na prvo sami pri sebi urediti in potem šele lahko gremo naprej, ne. Ker tukaj gre pri samih zaščitah intelektualne lastnine, gre tudi za kar visoke stroške, ne, ki jih moramo znati obvladovati, ne. Tako da seveda, če se odločimo, da gremo s tem naprej, pregled obstoječih patentov, ne, da vidimo, ali res je to nekaj popolnoma novega, ali je naša inovacija popolnoma nova na trgu ali ne. Seveda posvetovanje z raznimi patentnimi svetovalci, ne, da se potem tudi skupaj lahko z različnimi deležniki pogovorimo in odločimo o morebitnem začetku sploh postopka in pa tudi določitev zaščite, to je, ali gremo na nacionalni nivo ali gremo na mednarodni nivo, ne, ker tukaj je zelo velika razlika, ne, tako v veljavi kot tudi v stroških, ne. Moramo vedeti, da nacionalni nivo pri nas je, če se vloži patent, je bolj kot ne, tukaj gre za neke administrativne potrditve, ki tudi nimajo zadaj nobenih, bi rekel, večjih raziskav, ali gre tukaj res za inovacijo, ne, zdaj tukaj pri mednarodnem nivoju, ne, govorimo pa tudi o tako imenovani predfazi, in sicer search report, kjer se že v tej, ne, predfazi ugotovi, ne, urad ugotovi, ali gre tukaj res za nekaj novega, ali to že obstaja, ne, ker to je ključno, ne, ker mi, če potem s patentom nadaljujemo, se stroški tudi predvsem povečajo in je res dobro vedeti že čim bolj na začetku, da ali gre tukaj res za inovacijo, da lahko potem tudi te stroške omejimo, če je potrebno. Zdaj drugi del, ki se nanaša recimo lahko tudi na produkt ali pa tudi na družino produktov, konec koncev je blagovna znamka, tudi gre za produkt, tudi za podjetje konec koncev, ne, ustanavljanje blagovne znamke je vezano, ne, na produkt ali storitev. Blagovna znamko poznamo bolj, več ali manj v imenu ali sliki, najbolj pogosto jo poznamo v sliki, recimo logotipu, in isto pri blagovni znamki, ne, imamo, kot je bilo prej pri intelektualni lastnini, imamo nacionalni nivo in mednarodni nivo. Najprej moramo mi vedeti tukaj, ali na katere trge sploh želimo vstopati, če mi želimo pokrivati samo nacionalni nivo, potem je dovolj nacionalni nivo, ne. Se to uredi na uradu za intelektualno lastnino. Zdaj, če pa želimo iti tukaj širše, je pa bolje, da se gre kar direktno na mednarodni nivo, ne, kjer potem s to potrditvijo, ne, pokrijemo vse države, ki spadajo v
v ta okvir, ki ga pokriva mednarodni nivo, in s tem tudi naša blagovna znamka vse države pokriva, če je to odobreno, ne. Potem seveda v nadaljevanju, ko se to odločimo, pa seveda izbira možnih imen, grafik, ne, in najprej tudi zelo jasno pač je potrebno pregledati, kaj že obstaja, kaj ne obstaja v pač obstoječih bazah, tudi kje drugje, da potem lahko vidimo, ali je pač naša blagovna znamka tukaj res pač unikatna, ali je že nekdo ima, ne. Ker to je dobro, da imamo prej razjasnjeno, ker takrat, ko gremo vložiti, če se naša blagovna znamka prepokriva že s kakšno obstoječo, nas bodo hitro pozvali in jim je ne bodo podelili. Zdaj tukaj za konec sem pa želel, nekako sem to blagovno znamko še nekako na enem primeru enega produkta na kratko predstaviti, in sicer na primeru produkta za električno navtiko. Tudi naše podjetje se je v preteklosti soočalo z nekako vstopom končnih produktov na nekako evropski in svetovni trg, tako da smo mogli čez vse te faze, ki sem jih prej opisal, iti, ne. Tako da v glavnem tukaj govorimo o produktu za električno navtiko. V glavnem pomembno je tukaj tudi, da imamo za te nove produkte CE certifikat, če tukaj govorimo, da bo za prodajo v območju Evropske unije, in pa tudi recimo Velika Britanija še vedno sprejema CE certifikat, in tukaj je potrebno po vseh nekako standardih, direktivah, da se preveri, ne, da te inštitucije, ki so zadolžene za certifikacijo, to preverijo in na koncu izdajo certifikat, kajti le tako se lahko potem izognemo nekim neposrednim odgovornostim, ki lahko potencialno nastanejo, ne. Tako to je nujno imeti, zdaj, če se tukaj govori, ne vem, da je še vstopil na kakšen ameriški trg, gre pa tukaj za UL certifikat, ki je nekako malo drugačen, ampak je treba to jasno imeti, da zaščitimo sami sebe in pa pač tudi podjetje, ne. Seveda blagovna znamka, mi smo tukaj blagovno znamko za produktno družino mogli nekako prijaviti, ne. Tukaj gre za ta EDIN, ta znak, ki ga tukaj vidimo na sliki, ne, mi smo dali tukaj prijavo kot logotip. In pa mednarodna zaščita, ne. Pri nas je bilo tako, da smo mi šli s prijavo patenta na mednarodni nivo, potem ko smo prišli čez vse postopke in nekako dobili podeljen patent, to je sicer kar trajalo okrog leto pa pol, se potem patente vlaga tudi na nacionalnem nivoju, tako da smo potem med drugimi tudi v Slovenijo ga potem, ko smo ga na mednarodno dobili, tudi v Slovenijo dali, pa tudi v nekaj drugih držav, ne. Tako da tukaj pri patentih moramo tudi potem zelo jasno strategijo, kje želimo imeti prodajo, ker vsako državo, kjer patent date, je seveda lahko hitro stane, ne, tam od 15 do 20 tisoč, ne, vložitev patenta v to državo, ne. Tako da stroški lahko pri patentih izredno narastejo, tako da tukaj moramo iti zelo, zelo jasno v to, kje želimo prodajati, ne, ker v cel svet je izredno težko pokriti. Tako da tole je z moje strani vse. Bi se še enkrat zahvalil za vašo pozornost in vam želim še naprej, da dobro izpeljete posvet. Če pa še kdo želi, mogoče, če ima kakšno dodatno vprašanje, je pa tukaj na slajdu tudi moj email naslov, in seveda je odprt za to, da dodate vprašanje. Hvala lepa in lep pozdrav. Tako, evo, zdaj pa, ki smo odmor prešli, začnemo kar z delavnicami, ne? Ne, saj ne. Jaz predlagam, da naredimo vseeno 15-20 minut, no, če se strinjamo, tam je bilo planirano tudi pol ure, ampak 20 minut odmora. Po tem odmoru bodo dr. Medved, dr. Kržan, dr. Burja, vsi trije vodili in koordinirali 3 delavnice na teh 3 prednostnih področjih. Jaz si želim, no, da pogledamo, kaj lahko prilagodimo po teh prednostnih področjih, glede na veliko dinamiko sprememb, najverjetneje je, kje je smiselno kaj korigirati, to še vedno lahko v akcijskem načrtu, ki smo ga sicer oddali 30.9. tudi še prilagodimo in spremenimo in tudi pogledamo, če je smiselno kje ali na kakem področju ali pa na novo dodajati kako področje. Tudi o tem smo se pogovarjali na strateškem svetu
za metalurgijo, kjer je bila ta tematika na področju digitalizacije tista, ki bi bilo mogoče smiselno bolj vplesti v izvajanje akcijskega načrta. Tako da na pauzo pa predlagam potem čez 20 minut, to je 10 do, da naredimo te delavnice, si 1 uro do 3/4, potem vzamem, na 3/4 na 5 vzamemo čas in se potem 16:45 dobimo spet nazaj tukaj, tiste izsledke predstavimo, kako pa delavnice, Tjaša pa ti, ne? Saj ravno to želim povedati, da se ne bomo pa lovili po hodniku, pozdravljen tudi z moje strani. Torej, delavnica za jeklo, ki je najbolj številčna, dr. Burja, ostane v tej dvorani. Aluminij, profesor Medved gre na tisto stran te dvorane, vhod je z druge strani, iz recepcije, in multikomponent dr. Kržan čez cesto. Tako da se ne lovimo. Če pa kdo pozabil na katero delavnico se je prijavil, pa ne dvigne roko. Hvala. Evo, dobrodošli nazaj. Jaz bi predlagal, da kar nadaljujemo in da sklenemo še z zadnji del tega posveta z predstavitvijo ali pa kratkimi rezimeji zaključkov iz delavnic. Predlagam po naslednjem vrstnem redu, tako kot imamo tu tudi v programu posveta, najprej profesor Medved, pa potem profesor Kržan, pa potem dr. Burja. Upam, da je ta vrstni red v redu. Jože, jaz bi tebe najprej prosil, izvoli. Hvala lepa za besedo. Rekli so kratko, 5 minut. Delavnica je bila prekratka, to pomeni, da nismo mogli nehati, ker bi še kar debatirali. Nas je bilo okrog 20 zelo različnih, še najmanj tistih, ki se ukvarjajo s proizvodnjo aluminija. Bilo je kar nekaj študentov, ki pa vidim, da so kar potrebni za to, da, ker oni so tisti, ki bojo peljali naprej. Kaj so, rečemo, na kratko naši zaključniki? Da v bistvu potrebujemo povezavo tistih, ki proizvajajo aluminij, pa tistih, ki ga uporabljajo. In to na našem nivoju, ne samo tujino. Ni smiselno, da izvažamo pol izdelke aluminija, ampak da jih čim bolj vgrajujemo. Seveda bom jaz predstavil še svoj piskarček, tudi raziskovalna, pa rečemo izobraževalna sfera mora biti zraven. Torej to trikotnik v bistvu povezave. In tukaj naš nek tak zaključek je to, da bi si želeli ena taka srečanja, kjer bi se lahko pogovorili o teh stvarih, kjer bi lahko se pogovorili o tem, kaj uporabniki aluminija potrebujejo, kakšne so njihove zahteve, kakšni so njihovi postopki ali tehnologije in tistih, ki proizvajajo polizdelke iz aluminija, da bi v bistvu se čim bolj uskladili in prilagodili eden drugemu. Potem seveda proizvodi morajo imeti nizko ceno, pa nizek CO2 vtis. To je danes skregano z logiko. Če hočeš nizko ceno, je CO2 vtis višji, če hočeš nizko ceno, pa CO2 vtis malo višji. Seveda tukaj je neka rešitev reciklaža, ampak za reciklažo rabimo tehnološke postopke, rafinacije, ki bojo iz slabega materiala omogočili proizvodnjo najboljših zlitin. In tukaj je seveda bilo poudarjeno to, da v naši bližini se delajo reciklažni centri. Mi se nismo to vključili, tudi tukaj bi malo pritisnilo na to, da potrebujemo mogoče spodbudo politike za to. Ker če se mi ne bomo združevali, če bomo ostali izven teh tokov, bomo mi dobili najslabši sekundarni material, iz katerega bo težko narediti dobre zlitine oziroma dobre materiale na osnovi aluminija. Potem seveda naslednja stvar je uporaba zelene energije. Tukaj sta samo dve možnosti, ena je zeleni vodik, druga je električna energija. Zdaj zeleni vodik seveda si vsi želimo, bomo pa v okviru projekta, ki upamo, da bomo dočakali razpis, ker se že obljublja 1 leto za RRI projekte, a ne za raziskave. Upam, da bomo to dočakali v kratkem, kjer bi želeli seveda najprej preveriti, kako vodik vpliva na naš material, ker vodik kot tak ni neka najbolj zaželjena stvar za kovinske materiale, ker povzroča napake. Torej moramo najprej te stvari povedati, potem pa tudi v bistvu
videti, kaj je za nas najbolj optimalna uporaba vodika, gotovo brez tega ne gre in ne bo šlo, ali uporaba elektrike. Potem, naprimer, druga stvar, ki se tiče energije, je pa optimizacija porabe energije. Naprimer, toplotne obdelave lahko optimiramo, skrajšamo čas, znižamo temperature, kakorkoli, da dosežemo iste lastnosti. Tukaj bi zdaj, in s tem ne bom še s tem zaključil, samo že ena stvar bo pol, vsi ti procesi, od načrtovanja novih materialov, izdelave novih materialov, toplotne obdelave materialov in uporabe teh materialov potrebuje modeliranje. Torej, mi moramo vlagati v to, da bomo v bistvu proizvodnjo digitalizirali in zadaj uporabili modele, ki bodo podprli to proizvodnjo, ker drugače ne bomo konkurenčni. In tukaj je to modeliranje gotovo lahko marsikaj prihrani. Zadnja stvar je pa v bistvu promocija. Potrebujemo kadre. Za kadre potrebujemo promocijo, ne samo študija ali pa srednje šole ali pa ne vem, poklicne šole, ampak potrebujemo promocijo stroke. In tukaj jaz vidim eno stvar SRIP-a, kjer bomo mogli malo intenzivirati v naslednjem obdobju to, da bomo stroko promovirali ne kot nekaj črnega, umazanega, ampak stroko, ki ima perspektivo. Ker proizvodnja materialov je perspektiva za Slovenijo. Hvala. Lep pozdrav, vedno je lepo govoriti za Jožetom, ker Jože je tako lepo strukturiran in pripravljen, pa še lepo govori. Tako da se vedno dobro počutim. Torej, jaz predstavljam in sem zbral skupaj skupino, ki se ukvarja z multikomponentnimi materiali, tako da to prevedem na zelo enostaven način, nekovinski materiali v tej skupini. Smo imeli zelo heterogeno skupino, malo manjšo kot v prejšnji skupini, ampak kljub temu zelo zanimivo. Celo jaz sem pričakoval, da je prišlo do pomote, ko se nam je nekdo pridružil jasno iz kovinskega dela, pa se je izkazalo, da pravzaprav je namenoma pri nas, tako sem zelo vesel in potrjuje to idejo, da je potrebno te različne materiale skupaj dati. Če dam povzetek, o čem smo se pogovarjali in kaj smo nekako ugotovili, je par točk. Prva je, da je potrebno tematike, s katerimi se ukvarjamo in so definirane v našem akcijskem načrtu, mogoče rahlo premisliti in mogoče dopolniti glede na stanje, predvsem katera podjetja so aktivna, katera podjetja kažejo interes. Tako da ne bom imenoval področja, recimo, ki jih imamo, pa ne izkazujejo dovoljšne aktivnosti, medtem ko so pa področja, kjer je pa aktivnost kar velika in bi bilo smiselno morda jih še malo razširiti. Zato, ker ta področja, definirana v akcijskem načrtu, vstopajo v razpise oziroma so tam definirane kot tematika in zato so pomembna, ker se morajo predlogi nanašati na te teme. Tako da moramo ujeti pravzaprav aktualne teme, kjer je aktivnost in interes, pa tudi potencial. Tako da to je ena zadeva, da moramo to. Potem druga zadeva je pravzaprav povezovanje igralca, predvsem podjetij, ampak tudi podjetja in raziskovalne skupine. Ampak s tem tudi drugim delom v naši skupini nimamo težav, ampak predvsem podjetja skupaj spravljati v vrednostne verige. Torej, da sodelujejo morda podjetja, ki zaenkrat seveda ne sodelujejo, ali so pa mogoče na različnih obalah skorda. In ravno tukaj smo imeli pa res srečo za to majhno skupino, da se je pravzaprav skoraj organsko začelo to razvijati na temo biokompozitov, nekaj česar pravzaprav v našem načrtu zaenkrat nismo prav poudarjali. Kompoziti so tematika, zelo pomembna tematika, ampak nismo prišli v smer biokompozitov, s tem, da smo imeli zdaj kar dobro diskusijo na to temo in uporabo potem kompozitov tudi v povezavi z
kovinskimi izdelki kot zelo funkcionalno pomemben del. Ne? Tako da tukaj mogoče ena tema. Pa še imeli smo lepo skupino predstavnikov države, bi rekel, in politike, ki so nam lahko sugerirali, kaj bi bilo dobro razmisliti. Ena zadeva, ki je prišla na vrh, je bila, da je potrebno razmišljati in vključevati nekako odziv ali pa pripravo na STEP uredbo. O tem smo danes že slišali, ampak mogoče to nam je bilo položeno na srce, tako da to prelagam naprej. Ne? Pa še malo smo osnove, zakaj to počenjamo, kar počenjamo, smo šli na hitro skozi, tako da je bilo, mislim, da zelo jasno. Pa zadnja zadeva, Jože, ti si omenil promocijo. Mi smo tudi omenili promocijo, ampak bolj v smislu, da je treba javnost ozaveščati o pomenu materialov, to, kar smo danes slišali, recimo v uvodnih nagovorih, pomen materialov in pri nas, torej na našem področju multikomponentni materiali, govorimo o polimerih in o plastiki. In veste, da plastika je skoraj da danes sinonim za nekaj slabega, s tem, da hkrati omogoča vse to, kar uživamo, komfort, zdravje, udobje. Brez plastike ne moremo teh stvari narediti, ampak to je potrebno nekako javnosti povedati, ker se včasih to izgublja in potem se izgublja tudi ta podpora, interes za materijale. Ni samo plastika, ampak pri nas je prav tak v nebo vpijoč primer. Tako da promocija, ja, ampak tudi proti javnosti, ne samo zaradi kadrov. S tem bi zaključil, najlepša hvala. Pogovor lahko nadaljujemo. Pozdravljeni. Na področju jekel smo obdelali točke, ki bi jih dodali za našo fokusno področje. In sicer izpostavili smo tematiko znižanja porabe energije in pa surovin za izdelavo jekla. V smislu termomehanske obdelave, materialna in energetska znižanja, se pravi bilance, povečanje učinkovitosti, razvoj orodij za optimizacijo, razni postopki, kot so predgrevanje vložka in tako naprej. Glavni problem jeklarskih družb je, da so pogosto izločene sploh iz razpisov in ne morejo kandidirati za sredstva. In to je v bistvu zelo negativno vpliva na vlaganje v razvoj, ne? Ker poleg tega, da pri razvoju, se pravi pri večjih projektih, se pogosto vlaga v razvoj novih materialov, niso pa to vlaganja kot taka, ki bi jih lahko potem sama industrija direktno dala v proizvodnjo, ne? Da niso to nove tehnologije, ki bi potem direkt proizvajale dodano vrednost. In samih razvojnih kapacitet v bistvu niti ni tak problem. Problem je le ta implementacija in pa sploh, ne, recimo, čisto bom dodal, ta razpis, recimo naslednji, čakamo že kar nekaj let. Upamo, da bo to kmalu prišlo, ne, da bomo lahko začeli črpati ta sredstva. Hvala. Hvala lepa. Preden čisto zaključimo, jaz vedno, tako kot smo lani, tudi letos predlagam, da naredimo par nekih ključnih povzetkov oziroma par nekih ključnih zaključkov iz vsega danes povedanega. Zdaj, kar se tiče treh delavnic in tistih, ki se nanašajo na nadgradnjo še akcijskega načrta, Tjaša, jaz tako predlagam, da se te potem
skozi aktivnosti vseh nosilcev teh fokusnih področij vključijo potem v še posodobitev tega, kar smo sicer že dali pa poslali, pa jaz tega ne bi ponavljal. Tiste 3, ki sem si jih tako kot skupne tu zdaj označil in sem jih slišal vsaj pri 2 vedno, no, je to, kar mislim, da je tudi temelj in to, kar nas je postavilo na to pomembno mesto strateško-razvojnih inovacijskih partnerstev, je želja in volja po sodelovanju in povezovanju. Jaz mislim, da je bil to eden izmed pomembnih motorjev takrat, ko smo se organizirali kot strateško-razvojno inovacijsko partnerstvo oziroma ga kot tako sploh postavili kot eno izmed prednostnih področij, da to še krepimo in da to željo po krepitvi tega povezovanja, sodelovanja, pa tudi, bom rekel, ne samo po vrednostni verigi, ampak tudi med panožno še krepimo, da poskušamo vzpostaviti nek, bom rekel, sistem rednih srečanj, na katerih si lahko izmenjamo ta mnenja in stališča. Drugo je to, kar smo izpostavili tudi lani, promocija te naše panoge. Saj sem ravno prej rekel, ne, da tudi mogoče z mojih ust v tem trenutku preveč konzervativni pogled na panogo, ne. Imamo pa ogromno znanja, imamo ogromno izkušnji, imamo ogromno znanja in zagotovo imamo kar nekaj niš, kjer imamo veliko perspektivo, ne. In te bo potrebno pocukati ven in najverjetneje bolj izpostavljati v smislu promocije in kazati, da ti materiali res niso sami sebi namen, ampak da so del rešitve in ne problema, in s tem bomo privabili najverjetneje tudi več mlajših te naše panoge, no, na področju materialov. To je druga tista stvar. Tretja, ki bi jo dal ven tudi, no, tudi kot zbornica, ne samo kot strateško partnerstvo, Tjaša, ampak kot zbornica, Vesna, je to, ta vnema in trud po večjem obsegu podpore na vlaganjih v raziskave in razvoj. Jaz še vedno ocenjujem, da to je edina možnost in pot pa po celotni vertikali, kjer si lahko mi izborimo svoj prostor pod soncem, ker si ga drugje ne bomo, ker ne bomo imeli drugačnih konkurenčnih prednosti. Ne v materialih smo danes videli, ne v energiji smo videli. Strošek dela, če se bomo s tem ukvarjali, zagotovo ne bomo. Mi na posameznem sodelavcu ali na človeku ne moramo delati več rezultatov, če smo jih mogoče 20 let nazaj lahko in nismo v delu sveta, kjer bi na tem delali rezultat. To pomeni, da ga lahko delamo samo na znanju, na razvoju, raziskavah, inovacijah, in tu bo potrebno, no, že tisto, kar počnemo z ministrstvom MVZI, ministrstvom, poskušamo aktivno, tudi te stvari bo potrebno definitivno po moje krepiti, peljati naprej, zato da se kot panoga umeščamo na pravo mesto, ne. Tu imamo še vedno črno piko, kar se tiče materialov, prej pri ARRS-ju, zdaj pa pri Arisu. In tisto četrto, no, jaz bi želel, da potem tudi po teh fokusnih področjih te nadgradnje z dopolnitvami, ki ste jih danes predstavili, tudi še dopolnimo ta akcijski načrt, no. Vse to je bil tudi namen teh delavnic, in da jih vključimo. Pa da si kar zadamo nek terminski plan tudi rednih srečanj, kjer bi te aktivnosti peljali. In jaz si želim, no, da vseeno, ne glede na predstavljeno danes tudi ze strani profesor Damjana, vsaj mi zagotovo v tej panogi ne bomo obupali. Nas je vedno krasilo to, da bolj so nam polena pod noge metali,
višje smo skakali. Ne. In jaz sem trdno prepričan, da imamo vsak pri sebi neko pot naprej in da imamo tudi skupaj pot naprej. Bo pa potrebno zagotovo na tej promociji področja materialov, ki jih še vedno ima najverjetneje bolj pečat nečesa, kar ni potrebno, in to se tudi skozi dejanja naših odločevalcev danes kaže, na kak način nas percipirajo. Moramo biti, tako kot smo na drugih področjih, proaktivni tudi na tem področju. Proaktivni. Ne sme pa nam biti nerodno, glede na rezultate, ki jih imamo. Jaz pa tudi verjamem, kje si, da bojo tudi projekti prišli in da bomo take projekte, ki smo jih peljali tudi prej, pa so nas na nek način tudi povezali, ker smo se nehali peteliniti vsak na svojem kupu gnoja, to jaz večkrat povem, pa si med podjetji, pa tudi med panogami tudi razkrili stvari, ki si jih prej nismo razkrivali v skupno dobro. Jaz mislim, da smo to že prešli, je pa res, da rabimo to spodbudo, da dobiš nek vir financiranja za to vrstne projekte, in jaz upam, da bodo tudi ti kmalu prišli. Tako da verjamem, ne glede na situacijo v Sonce na drugem naslednjem posvetu, tukaj naslednje leto. Imamo kar nekaj aktivnosti, ki smo si skozi akcijski načrt že zadali. Jaz se, Tjaša, tebi in pa ekipi celotne zahvaljujem za vse, kar smo naredili do zdaj, tudi vsem skrbnikom ali pa nosilcem na teh fokusnih področjih, da peljamo te stvari naprej. In da res na teh mogoče 3-4, ki sem jih zdaj izpostavil, ključnih področjih naredimo ali pa vložimo malo več energije, mogoče na to še v letošnjem letu, do naslednjega leta, da poskušamo doseči kakšne rezultate tudi v miselnih preskokih tam, kjer je te miselne preskoke težje dosegati, pa to niso naše glave, ki sedijo danes tukaj, ampak kje drugje. Tako da jaz trdno sem prepričan, da je treba samo vztrajati, biti predan temu, kar počnemo, in bodo rezultati tudi prišli. Toliko z moje strani za konec. Tjaša, jaz tebi za konec, še čisto za konec tebi predajam besedo, zato ker boš povedala, kaj še nas čaka, zato ker ne smemo pobegniti. Hvala vsem vam za udeležbo. Upam, da ni teh nekaj minut, ki smo bili danes daljši. Ja, bili smo boljši kot lani. Ker lani smo malo več prekoračili, letos smo že boljši, drugo leto bomo čist v tajmingu. Tako da se za to zamudo opravičujem in se veselim, da še pol kako besedo rečem. Izvolite, Tjaša. Hvala predsedniku. Rekla bi takole, vsa tista polena se mi zdi, da rezultirajo vseh tistih 14 nacionalnih inovacij, raznobarvnih, ki smo vam jih podelili, mislim, da slab mesec nazaj, tako da bi mogoče bila to iztočnica ali pa popotnica do naslednjega posveta, ker jaz mislim, da teh 30% nacionalnih priznanj za najboljše inovacije, ki ste jih ustvarili vi, je zelo zgovoren in zelo pozitivističen podatek oziroma informacija, ki nam bo vzpodbuda vsem skupaj za naprej. To bi bil moj zaključek. Bi vas pa zdaj povabila torej na pogostitev ob večerji in neformalno druženje v restavraciji Arkade. Kdor ne ve, je to 5 minut stran od hotela Bernardin ob obali do hotela Histrion. Tako da vabljeni, če je kdo slučajno izgubil kuponček, sodelavka Lenka, tam ima sigurno še kakšnega v žepu, pa naj se oglasi do nje, pa ga dobi. Tako da hvala še enkrat tudi z moje strani.